Spoštovane gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli v Posavskem obzorniku. Najprej stopimo v Radeče, kjer so pri znanem flosarju in na začetku učne poti Savus že 13. leto zapored v reko Savo potopili 300 steklenic penine znanih sevniških vinarjev. V Savi bodo penine zorele dobrega pol leta, pobudnik projekta Zdravko Mastnak pa pravi, da je takšna penina nekaj posebnega. Do ideje je prišlo ob urejanju brežine reke Save v Radečah. To je bila seveda takrat ideja gospoda Hana in mene, da bi naredili nekaj drugače. Seveda predvsem zaradi tega, ker reka Sava zasluži nekaj in pa več kot tisto, ker so že vsi v morje namakali, pa veste, pa školjke. Smo rekli, ne, dajmo mi nekaj narediti iz Save. Taka tipična slovenska zgodba, najdaljša reka, ki se od izvira do izliva pod južno Slovanov dogaja tudi skozi Slovenijo, začenja v Sloveniji in potem penina reke Save bi bil nekaj pečat vsega tega. Sploh pa Valvazor, ker je tukaj Bogenšperk, dežela krajinska, na meji smo, reka Sava, Valvazor Savus in to se je vse nekako urajmalo, da rečem, na tem mestu v Radečah. Zgodba slovenskega butičnega turizma. Po drugi strani, pa, kar se mene tiče, pa zgodba dobrih ljudi, sodelovanja, druženja na ta pomemben dan in to meni, bom rekel, osebno največ pomeni. Ko vidim vse te politične funkcionarje, direktorje, gospodarstvenike, upokojence, delavce, Radečane, tudi iz drugih krajev, mislim, da prav, da če vzamemo 5 minut časa, da nas Sava, vino in pa dobre besede povezujejo. Če kaj, potem je seveda župan konec leta zadovoljen, da pridejo ljudje iz vseh vetrov. Najbolj si ti pa usede, da smo Radečani sami sprejeli, da pridejo vsi in da smo sprejeli, da to ni za kogarkoli, ampak je to enostavno za vse. Tako je tudi moja napoved zmeram en dan prej, da povabimo vse in rezultat se danes vidi, da je polno ljudi iz vseh vetrov in domačini pridejo upokojenci. Dober glas o radeški penini, ki počiva v Savi, se je razširil naokoli, a po Režunovih besedah je na varnem, tako pred samo Savo, kot tudi pred ljubitelji tujega. Res je, Sava nam je že velikokrat pokazala, kaj zna biti, tako da moramo biti pripravljeni tudi na takšne dni, ampak jaz verjamem, da skupaj z dobro voljo, dobri ljudje, predvsem pa z organizacijami znamo poskrbeti, da so ljudje na varnem in me ni strah. Ne skrbite, penina je šla v Savo, na varnem, zaklenjena. So že bili nekako ugledi, kako bi jo spravili ven, ne bo šla. Šla bo tako, kot bomo mi rekli in danes smo veselili, ker sem prepričan, da je letnik 2025 odličen. Tako po okusu, kot tudi po svoji moči komunikacije. Če smo govorili, kakšen komunikator je vino, kakšen diplomat je vino, vino in diplomacija, to je od Napoleona starih časov, Feničanov, je skozi bilo vino en gral povezovanja. Mi smo sporočili z tega mesta, urazumite se, narodi tega sveta, naredite mir. Vino, ki dobrega pol leta počiva v Savi, naj bi sicer imelo bolj zaokrožen končni okus. Mi ugotavljamo nežnost mehurčkov, kajti penina je le še eno leto starejša, 8 mesecev do 7 mesecev je v reki Savi in mi predvsem ugotavljamo eleganco in finost in pa tisto mehkobo vezanega CO2, ki je v penini, se pravi polepša, zaokroži tisti končen okus. Predvsem pa zunanji del, seveda je pa originalno, tipičen, vse kar nanosi reka Sava, je vtisnjeno na steklenici in sta sporočili na nek način dva. Ta že opisana stvar in pa sporočilo, se pravi zunanjosti, vsa ta mivka, izgled, vse te neplavine, ki so ob reki Savi, nosijo eno podobo, ki je popolnoma drugačna, seveda od pa tiste, kot sem že prej našteval, morje, školjke in tako naprej. Steklenice bodo tako v Savi okoli 7 mesecev. Kajti potem je pretopla Sava in mi junija steklenice dvignemo, se pravi nekje od tega meseca, se pravi decembra pa do junija so v vodi, potem pa gredo na dokončno zorenje v klet in tam se preoblikujejo, se pravi se odstranijo usedlina iz steklenice, doda plutasti zamašek in potem je penina Valvazor Savus brez vsakega likerja, ker je ekstra brut natur, se pravi urejena in pripravljena za trg.
V osnovni šoli s prilagojenim programom dr. Mihajla Rostoharja Krško so pripravili že tradicionalno prireditev Likov. Prireditev na šoli pripravljajo že preko 30 let. Z veliko hvaležnostjo in odgovornostjo to tradicijo nadaljujemo. Likov danes ni več samo veselje ob zaključku jesenskih opravil v našem šolskem sadovnjaku, kot je bilo to na začetku, niti ni več zgolj šolska prireditev, je prireditev, s katero odpiramo in širimo prostor razumevanja in sprejemanja različnosti. Pa tudi prireditev, s katero želimo spodbuditi k razmišljanju o tem, da je pomembno, da ima vsak v tem prostoru svoj glas in razmišljanje o tem, kako je vsak od teh glasov pomemben za harmonijo, ki ji pravimo skupnost. Priprave na Likov potekajo več mesecev, na njem pa sodelujejo vsi povezani s šolo. Likov je prireditev, na kateri res sodelujejo prav vsi učenci in prav vsi zaposleni. Vsak ima svojo vlogo, nekatere so vloge bolj vidne, druge so manj vidne, vendar pa je vsaka od teh vlog nepogrešljiva. Priprave na Likov trajajo več mesecev. Moram reči, da učenci z vso vnemo in zelo radi vadijo, nastopajo. Tudi takrat, ko je meni težko, pa že kar malo obupavam, oni mene bodrijo, dajo veliko novih idej. Ko se nam rekviziti zlomijo, pokvarijo, to vse naši primejo za orodja in to vse popravijo, tako da brez otrok in brez zaodarja ne bi bilo Likova. Maša še pove, da ga ni učenca, ki se ne bi želel pripravljati za ta nastop. Jaz mislim, da naši učenci imajo zelo veliko željo po nastopanju, ker so v večinski šoli ponovadi izpadli, niso dobili priložnosti, da bi lahko nastopali. Tukaj se pa končno odpre in res vsi lahko sodelujejo, nastopajo, vedno so točke takšne, da se prilagodijo, kar zmorejo. Danes boste videli mavrične ljudi. Točko, kjer smo zelo dolgo pripravljeni, res punce so naredile akrobatsko-plesni nastop in zelo močno vadile. Nastopa so se veselili tudi učenci. To nas pomeni, da se družimo skupaj. Veseli smo, da imamo Likov, ker pokažemo, kaj znamo in nam zelo veliko pomeni. Smo imeli vsak dan vaje, smo pokazali ideje, kakšne imamo. Nabito polna velika dvorana Kulturnega doma Krško je med drugim pričakala tudi mavrične ljudi. Mestna občina Krško v novo leto vstopa s številnimi odprtimi večjimi projekti, kot sta bazen in park urbanih športov ter začetek gradnje osnovne šole dr. Mihajla Rostoharja v starem mestnem jedru. Leto 2026 tako prinaša nove izzive in rezultate minulega leta.
Jaz moram reči tako, jaz sem se trudil skozi cel mandat, skozi cela ta 3 leta, da sem nekako enakomerno poskušal delati, razdeljevati proračune, ki smo jih pač sprejeli in jih pač imamo, tako na celotne območje mestne občine, kako tudi na časovnico, da ne bo zakrožil tisti vic, da se morajo vrata dnevne sobe zapirati pred volitvami. Tako da v bistvu bomo nadaljevali z začetnimi projekti. Če nadaljujemo, nam potem dela ne bo zmanjkalo. Vsekakor pa so tudi novi izzivi pred nami, kateri se zavedamo. Imamo tudi en kup objektov, ki so potrebni prenove. V končni fazi tukaj je naš največji kulturni dom Krško, ki bo potreboval obnovo. Streha je pač posledica neurij, ki je bilo pred leti potrebno za zamenjavo in verjetno še kakšna okoliščina okoli samega tega objekta. Potem načrt je sanacija telovadnice osnovne šole 14. divizije na Senovem, tudi z vidika varnosti, bom rekel, parketa, tal, same uporabe uporabnikov. Na terenu pa naj bi se začela dela na osnovni šoli dr. Mihajla Rostoharja. Stroj morda zaropotati v tem delu. Kolesarska povezava Sava Bike je v planu, da bomo poskušali iz papirja priti tudi na realizacijo. V tej zadevi poteka en kup sestankov, že letos smo imeli tudi na ministrstvu oziroma na Direkciji Republike Slovenije za infrastrukturo in pa za vode. Ureditev večnamenskih poti, ena faza je zaključena, predana svojemu namenu. Poskušali bomo nadaljevati z urejanjem pešpoti, v končni fazi projekt Grajske sanje, zdaj pred realizacijo, v bistvu papirnato imamo vse urejeno, pač treba to spraviti v realnost. Potem je tu še izgradnja komunalne infrastrukture, poslovne cone Vrbina, nadaljevanje, se pravi druga faza, podjetniški inkubator za naše podjetnike, za kateri bi radi iz garažnih obrti na neko novo lokacijo, dati za njihov začetek. Za zaključevanje pločnikov Podbočje, Dolenji vasi, skratka projektov v letu 2026 nam ne bo zmanjkalo. Poleg investicij pa mestno občino Krško čaka tudi reševanje težav, ki se v občini dogajajo. Še posebej se zavedam reševanja tako imenovane romske problematike. Zdaj, tudi že preteklosti sem vedno govoril, da tukaj moramo iti z roko v roki, tako država kot lokalne skupnosti, kot tudi inštitucije, druge državne in pa seveda tudi sami Romi. Jaz mislim, da sprememba sprejeta zakonodaje je ena izmed korakov v neko smer, verjamemo, da bo to pravilna, da je dobra. Pri reševanju romske problematike je k občinam s svojim predlogom reševanja težav pristopila tudi država. Govorimo o državnem pilotskem projektu, s katerim bi tako rade vsi skupaj, vsi deležniki, ki pač nekako sooblikujemo življenje v lokalnih skupnosti in pa na državnem nivoju, da pristopimo k ureditvi posameznih romskih naselij. Vsekakor se tudi mestna občina Krško kot potencialna izbira prijavila, bom rekel, za izbiro tega pilotskega projekta. Državnega zdaj sam izbor mi še ni znano. Mi smo kot naselje izbrali Krinov Grm. Mi imamo v bistvu 2 naselja, Drnovo in pa Krinov Grm, in za ta projekt smo pač predlagali, tudi že podali vse potrebne informacije za sam izbor, pač to naselje. Tudi v občini Brežice v letu 2026 načrtujejo dokončanje ali pa začetek številnih projektov v vseh krajevnih skupnostih v občini. Največji, ki se bo začel, je prav gotovo začetek izgradnje osnovne šole Artiče. Zaključujejo pa se dela na kanalizaciji v Krški vasi. Se pa projekti ne začenjajo ali zaključujejo s koledarskim letom, ampak so rezultat večletnega načrtovanja. Več ali manj gre za nadaljevanje investicij, ki so že v letošnjem letu se začele. To gre za dokončanje kanalizacije, potem sem že omenil kar nekaj teh pomembnih cestnih odsekov, med katerim se je začel delati tudi v Dečnem selu Pločnik. Predvidevamo, da se bo začelo tudi delati v Kapelah, saj je bil sofinancerski sporazum z državo
podpisan. Seveda največja investicija, na katero pa se pripravljamo, jaz upam, da končno jo bomo tudi začeli, to bo pa osnovna šola Artiča. Prav tako seveda nekako se želimo, da bi dobili tudi sofinanciranje za večnamenski dom v Cerkljah ob Krki, za katerega občina že pridobila tako zemljišče kot gradbeno dovoljenje. Želimo, da bi v drugem letu tudi pripravili dokumentacijo za obnovo zadružnega doma na Bezelskem, katerega smo tudi odkupili. In pa seveda imamo še kar nekaj drugih investicij, nekako predvideno je, da naj bi bilo približno skoraj za 18 milijonov vseh investicij. Kot ponavadi pa so uspešni tudi pri pridobivanju sofinancerskih sredstev za posamezne večje projekte. Naj pa povem seveda, da smo tudi dobili preko regijskih sredstev nov projekt optimizacije vodovodnih sistemov Brežice. Tu gre tudi spet za večletni projekt, bo šlo za 35 km posodobitve vodovodnih sistemov, predvsem tam, kjer so še velike te salonitne cevi. Tudi ta projekt bo več ali manj, mislim, da tam je 6 do 8 milijonov, zdaj še čisto točno še ni določeno. Prav tako pa se predvideva tudi zelene ureditve, ki so tudi sofinancirane z regijskih sredstev, tako da to so te nove projekti. Bi pa investicij lahko bilo še več, če ne bi poskočili tudi stroški izvajanja obveznih javnih služb. Predvsem zaradi določenih dogovorov in pa inflacije in pa vsega, kar pomeni, da stroški bistveno hitreje rastejo kot sami prihodki, ki jih dobimo od države. Vendar ključno je, da kljub temu vsemu zagotavljamo vse tiste storitve, ki so nujno potrebne za občino Brežice. Naj povem, da seveda tudi dolgotrajna oskrba bo zaživela v zdravstvenem domu. To bo verjetno ena od največjih sprememb, kajti tudi pomoč na domu se seli v zdravstveni dom, tako da bo zdravstveni dom izvajal vse te storitve. Sam pa verjamem seveda, da bojo tako tudi drugo leto zelo zanimivo, tako prireditveno, kot tudi seveda drugače vsebinsko, kajti občini Brežice dajajo predvsem zagon ljudje in glede na to, da smo turistična občina, je to zelo močno povezano tudi z raznimi društvi in pa delovanjem vseh nas. Za leto 2026 pa načrtujejo tudi dve pomembni zadevi. Mislim pa, da je zelo pomembno omeniti, da se predvideva, da bi drugo leto bil tudi sprejet dopolnjen prostorski plan, ki je tudi osnova za nadaljevanje investicij, in pa tudi naj bi se pridobilo gradbeno dovoljenje za industrijsko cono oziroma obrtno cono v Dobovi. V tem trenutku izvajamo tam že arheološke raziskave. Jaz upam, da bomo drugo leto potem tudi na osnovi tega, ko bojo končaneta dobili gradbeno dovoljenje in na dolgi rok začeli tudi z opremljanjem te industrijske cone, kajti dejansko že ponovno so vse naše cone več ali manj zapolnjene in enostavno ni nekih novih prostorov za nove investicije za podjetnike. Občina Sevnica je številne naložbe in načrte, ki jih želijo realizirati v novem letu, pričela že lani. Predvsem jim velik izziv predstavljajo projekti, ki so infrastrukturne narave in so iz kvote državnih projektov. Eden takšnih je prav gotovo projekt srednjega dela 3. razvojne osi. Tretja razvojna os, srednji del, je na pobudo občin ob tej 3. razvojni osi na srednjem delu nekako bil pospešen, ponovno obujen, kajti načrtovanje je zastalo, predvsem zaradi usklajevanja poplavne varnosti na posameznih odsekih. Povezali smo se vsi na območju srednjega dela 3. razvojne osi. Vsi župani smo najprej na sestanku v Laškem, nato v Zidanem mostu dosegli, da je ministrstvo sprejelo sklep o začetku priprave državnega prostorskega načrta za srednji del 3. razvojne osi. Vse občine smo se poenotile o načelni trasi na tem delu. Spremljamo traso, ki je bila predlagana, tudi sprejeta strani ministrstva.
Tu moram izpostaviti Ministrstvo za naravne vire in prostor, kjer je državni sekretar že sklical delovne operativne sestanke vseh služb na temo vseh državnih prostorskih načrtov na tem območju, tako tretja razvojna os, JEK2, kot tudi hidroelektrarne na spodnji Savi, na srednji Savi, ki se medsebojno povezujejo, sovplivajo, nekako stičišče vseh teh projektov pa je najbolj kritičen del, to je Zidani most. Še vedno niso stekla dela na državni cesti Šentjanž-Glino. Želimo, da se projekt prične. Tukaj smo v bistveno boljšem položaju. Ta trenutek imamo podpisan sofinancerski sporazum med Direkcijo za infrastrukturo in občino Sevnica, tako da pričakujemo objavo razpisa za izbor izvajalca v prihodnjih dneh ali pa tednih, da se sam projekt prične. Pričakujemo tudi preplastitev ceste od Tržišča proti Kaplji vasi, tistega dela, ki je v lanskem letu izpadel iz preplastitve in je izredno poškodovan in izredno onemogoča tekoč promet na tem delu ceste med Sevnico in Trebnjem. Pri stanovanjskem skladu so priglasili tudi gradnjo stanovanj. Tu gre za varovana stanovanja kot najemna stanovanja na območju osnovne šole Ana Gale. Ta trenutek smo v tej šoli gostimo srednjo šolo, ki je v prenovi, kar je izredno pomemben projekt za Sevnico, da v letu 2026 Ministrstvo za šolstvo oziroma zaključi s prenovo srednje šole v Sevnici. Ta gradnja oskrbovanih stanovanj je pričakovana, zelo potrebna in dopolnjuje vse ukrepe z področja varstva starejših občanov. V načrtu pa je nov dom starejših. Želimo, da podpišemo pismo o nameri za gradnjo doma za starejše na Hrastih. Občina je izpolnila v tem primeru vse svoje obveze, zagotovila zemljišča in prostorski načrt. Verjamem pa, da bo Ministrstvo za solidarno prihodnost realiziralo ta načrt in tudi podpisalo, izvedlo vse potrebne postopke za pripravo na gradnjo tega objekta. V letu 2026 naj bi potekala tudi intenzivna dela na poplavni varnosti Sevnične druga faza. Smo nekako pred izdajo gradbenega dovoljenja, vsa soglasja nekako so usklajena, niso še pridobljena in verjamem, da bo v prihodnjem letu tudi poplavna varnost Sevnične v Šmarju tudi v drugi fazi urejena, kar je bistveno ureditev za tisti del poselitve in ureditev tega območja na tem delu. Nadaljuje se še izgradnja športnih objektov. Na Blanci pripravljamo se na gradnjo športnih objektov tudi v Boštanju. Ti projekti in objekti so izredno pomembni za nekako aktivno življenje, ne samo osnovnošolcev, tudi ostalih. Zaključevali bomo z gradnjo vodovodnega sistema v Loki in glede na potrebe tudi realizirali posamezne manjše ureditve na gradnji vodovodnih sistemov tam, kjer bodo večje težave s kvaliteto in količino pitne vode. Prav tako se načrtuje in projektira mreža kolesarskih povezav ob Savi. Tukaj gre za 20 km državne kolesarske mreže. Pričakujemo, da bo projektna dokumentacija v prvi polovici leta zaključena in potem lahko prestopimo k realizaciji v skladu z načrtom izvajanja projekta Dogovor za razvoj regij, pri čemer nameravamo koristiti kohezijska sredstva. Pripravljajo pa tudi projekt rehabilitacije vodovodnih sistemov v občini. V tem projektu nekako zmanjšujemo vodne izgube na vodovodnem omrežju v celotni občini. Zelo pomemben za nas pa je nekako vodovod oziroma primarni vod med Dolnjim Brezovem in Sevnico, ki vključuje tudi nov vodni vir na Dolnjem Brezovem, z njim opremi Sevnico, kar bo postopoma omogočilo zmanjšanje odvisnosti od vodnega vira v Stillesu in postopna opustitev tega vodnega vira.
Po naložbeno pestrem lanskem letu, ki ga je zaznamovalo kar nekaj za tamkajšnje občane pomembnih pridobitev, se v Kostanjevici na Krki podobna investicijska dinamika obeta tudi letos. Poglejmo podrobnosti. Potem, ko je na razpisu izbrani izvajalec gradbeno-obrtniških del novembra lani začel z izvedbo nujnih sanacijskih del na najbolj kritičnem delu mestnega dvorca, bo prvi korak na poti do končne revitalizacije najpomembnejše in največje profane stavbe na otoku v središču pozornosti tudi v prvi polovici letošnjega leta. Obsežna in zahtevna dela, ki bodo občino stala skoraj 330 000 evrov, morajo namreč po pogodbi biti končana do junija. Začeli smo tudi s projektiranjem samega Kostanješkega dvorca, saj vemo, da brez projektne dokumentacije ne moremo na nek resen razpis, saj vemo, da bo ta obnova dvorca znaten zalogaj, da bomo prišli do cilja in tudi z našim proračunom občine Kostanjevica na Krki bomo sami težko to opravili. Zato se pač pripravljamo, ko bi rekel, teren za naslednja leta, za razpise in podobne stvari. Priprava arhitekturnih in tehničnih rešitev, ki bodo hkrati že nakazale obrise, v katero smer bo oživljanje mestnega dvorca šlo po vsebinski plati, bo občino stala skoraj 180 000 evrov. Še 50 000 več bodo letos namenili za obnove javnih cest, kjer jih zaradi načetih cestišč kar nekaj dela čaka tudi v prihodnjih letih. Imamo v planu v smeri Vodenic, Tržišč, bo treba obnoviti cestišče, kot tudi v smeri Štrca, Črneče vasi, tudi v Orehovcu, pa se pravi, na vseh področjih se nekaj najde, na vseh koncih občine se najdejo odcepi, ki jih bo pač potrebno obnoviti. Vsako leto nekaj, ampak vztrajno naprej. Pomemben mejnik pa bo na drugi strani dosežen na področju že pred leti začetih sistematičnih in celovitih prenov makadamskih javnih poti. Dejansko nam ostane, če govorimo o sklopu naselij, še en makadam, pa bi potem več ali manj s temi makadamskimi odseki zaključili, razen ker so še, se vemo, da smo tudi na vinogradniškem območju, tam so želje, da imamo drugačen sistem, ampak se pravim, v naslednjem letu bi pač potem s temi makadami tudi zaključili, tako da bi imeli vsi naši občani asfaltne ceste. Dobrih 100 000 evrov občina letos namenja tudi za načrtovana dela v tamkajšnji zdravstveni postaji. V teh 2 letih smo kar nekaj vložili tudi v zdravstveno postajo, postavilo se je dvigalo, potem smo upravili še vhod v zdravstveno postajo za zdrave otroke, zdaj imamo pa v planu še v letu 2026 pa kurilnico, toplotni del, da bi še to sanirali, obnovili, saj je dejansko kotlovnica stara, kolikor je pač zdravstvena postaja. Vemo, da ni več energetsko primerna, da treba nekaj v to smer narediti. Kar nekaj proračunskega denarja, skoraj 70 000 evrov, pa bodo v Dolenjskih Benetkah med drugim namenili za pripravo projektne dokumentacije za vrsto let želeno ureditev zaraščenih zemljišč pri galeriji Božidar Jakac. Na območju nekdanje drevesnice bo v prihodnje tako zaživel tematski park z naslovom Živa podoba, revitalizacija cistercijanske krajine. Hvala, ker ste se družili z nami, ker leto šele začenjamo, vam želimo, da se vam v novem letu izpolnijo vse tiste želje, ki vam največ pomenijo. Pa še na veliko skupnih snidenj in vandranj skozi Posavski obzornik.